Srečno novo leto, srečno 2013. Tako je, serija Dishonored se vrača, moje ime je Whitebear in danes bom vas vodič skozi Dunwall. Nazadnje smo končali na enem ogromnem železnem mostu. Na misiji, kjer gremo ugrabiti enega zelo, zelo briljantnega moškega. Zpa danes bi rad se bolj posvetil, vmesko bom na tej Nobel misiji ugrabitve, se je rad posvetil in dve stvari. In sicer pred parimi dnevi je se zgodilo nekaj zelo takega, ki se ne zgodi vsak dan, in sicer novo leto je prišlo. In s tem, ko je prišlo novo leto, se tudi spodobi, da voščim, tako se spodobi, da se vošči. Ja, še prej bi rad povejal, preden se posvetim temu obsežnemu voščilu. Če jaz ranim F5. Ja, F5. Bi rad povejal, da se upravičujem vsem mojim gledalcem, ker sem bil za en čas odsoten. Mislim, en čas ni bilo do posnetka gor. Pač ja, mogla so se darila zavit, mogel je biti božiček okrašen. In pač takšne stvari, pa je pač bilo zdaj malo bolj zasedeno in psečno. So bili videi, so videi trpeli. Je število videov trpelo, tam rekel. Ampak nič skrbet, tu sem zdaj, nazaj. Poln energije, pripravljen, da se soočim z težavami tega, z podganami infestiranega mesta. Ja, to je to. Kaj še moram povedati? Voščilo. Torej, dragi gledalec, draga gledalka. Prvo kot prvo, hvala ti. Hvala ti, da gledaš to. Hvala za vso podporo. Za vse predloge, za vso, vse komentarje. Hvala. Ni boljšega božičnega darila. Čeprav je božič zdaj malo vzada, ampak dobro. Bolje pozno kot nikoli, tako pravijo ljudje. Ne. Zakrat ti blok vedno tako čudno dela? Ok, zdaj moram hitri. In mi je prekinil mojo super zahvalo, ne, bravo. Torej, hvala ti za vse, za podporo, vse sem se bojal. In v tem letu 2014 ti želim, da najdeš to, kar iščeš, da spoznaš nove zanimive ljudi, da najdeš ljubezen, če še nisi najdel, da najdeš najdo ali najdla, moram se oba spola govoriti, da se veliko, veliko presmejiš, da veliko igr prišpilaš, ne vem, če gre. Ne vem, če je to dobra stvar. Eni pravi, da ni dobra stvar, da toliko igrč pilaš. Ampak dobro. Oziroma, da delaš res tisto, kaj te veseli. In nasploh, da v letu 2000... Samo malo, pavza. Dejansko je zelo težko to voščilo oblikovati, med tem, ko moraš se izmikati tisoč in eni stvari. Daj me, tja, teleportaj, samo malo. Takoj bom nadaljeval, samo da prijem tja, daj mi. Daj! Yes! Oh, yes! Zakaj se mi zdi, da sem jaz nekaj pozabil? Nisem še pozabil. To je dobro. In ja, nasploh, dragi gledalec, dragi gledalka, želim ti, da ko bo se to leto končalo, torej, ko bo 31. december 2014,
da pogledaš nazaj na to leto in se ti na obrazu nariše en velik, velik nasmešek. To ti želim. To ti želim in upam, da se ti bo to resnično. Da moram jaz eno žensko rešit. Au, fail. Dobre. Pa, a ja, zdaj moram to te ubit. In one bo mene začeli ubit. Pa jih lahko nadal, če ja. Tak, jih moram eno pa eno. Smart little boys. Ok, jaz grem kar not, jaz grem kar not. Super duper. Žensko sem rečo. Vse gre super. Ja. To je to, to je moje voščilo. In upam, da se vresniči. Resnično upam, želim ti, da se ti vresniči. Upam, da imaš fantastično leto pred seboj. Upam, da ti bo so vse cool, da vsega, kar se bo šlo, da ti bo spelo v granj. Vse, vse, vse. Tak. Zdaj pa dost voščil, ker mi moramo ljudi ugrabiti. A ja, še to bi rad povejal. Čestitke, ker... Ali sem že povejal? Mislim, da še nisem. Čestitke, ker si preživel ali preživela. Ha! Mogo v množini govoriti, ker je kar naporno v oba spola dajeti. Ker si v 2012 letu preživel kar 3 apokalipse. Torej, 3 totalna uničenja planeta. Trdoživ si ti meni. Trdoživ ali trdoživa. Torej, čestitke. Kaj moram zdaj narediti? Kaj delam? Želim, kaj delam? Tule moram nekaj pobrati, se mi zdi. To! Skill. Skill. Ja. Tam not je safe. Tam not je safe. In jaz hočem tisti safe. Jaz hočem tisti safe. In bez tisti safe, tam not je safe zada. Ful cool stvar. Vem, ja, slika je. Ful dobro so naredili to. Jaz radim kombinacijo. Kombinacijo pa mislim, da pozna ene izmed tistih oseb, tako da moram se ene izmed tistih oseb rešit. Tu se nekdo pogovarja. Krut. Čujete, kaj se, sličite, kaj se menijo o totih ljudeh, da so nič druge. O, Samuel! Tu se ima pol dobla, eh? Yes! Točno to. Ti si super cool. Pravi, da so to nič druge, ko eksperimentalne prašički. Jaz pa tega ne bom dopuščal. Ne bom dopuščal, da v ljudeh tako govorite in bom rešil te ljudi. Oziroma prvom shrano. Kaj prijem dobar? Cank. Zdaj pa zadeja taka, zdaj bojo oni pravili pobit. Kar ni cool. O ne. Ne, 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 nek pobit, nek pobit. To. Huh. Ker, ko vidijo, da pobegnejo, jih oni začnejo pobijati. Šitka tudi sem prije. F. Povej mi ženska zdaj kombinacija. Jaz tem pa brano. Nearby, there's a partially collapsed building. Oh my god, tam je. Used to be the third floor, you'll see a painting. Kako ona da prijeta do sem? Shit, ne vidim. Behind the painting, there's a safe, and the code is 294. Jaz moram tebe nekam dat. Ne me vidim. Ok, cool. Ok, ok, vse gre cool. Vse gre cool. Ok, trupla nosim na okrog. Kaki začetek leta. Vrhunski začetek leta. Caka, tebe sem rešil zdaj. Rešil v smislu podgane, te ne bojo pojedli, bojo mi hvaležni. Jaz moram priti tam gor. Hidden save, hidden save, hidden save. Hidden, hidden save. Oja, oja, blink. Blink.
3, 2, 1, odpiramo. Nijem pojma kog je rekla da koda. Mission clue 294. 294. To tam dolgo suka. 9. 4. In notri je... zlato. Denarja tudi želim. Če je kakaj bolj materialistični osebek med vami. Upam, da za danes... ali... ja, za danes se je gre obvesmeni. Upam, da za danes na loteriji. To je bilo ful cool. In če ti uspe na loteriji zadet, se kar javim za kake... kake... prispevke? Dobrodelne. Bili dobrodošli. Ves moram zadet, kak že moram iti. Tote sobice dolgo nisem že igral. In še te, ko sem igral, sem na koncu zdi vse pobil, ker neko vse skupaj bilo tako neka čudna sobica. Ampak sem neko ful pot najedal, pa se nazaj spomnim, ki moram iti, tu gor neko, moram priti. Ki moram iti? Kaj mi zavljeni šel? Malo sem zgubljen, ampak še vedno lahko shranim. Okej. Šel jaz tudi? Čist možno. Še vam jaz kaj zaprat? Monologna vprašanja, runa. Monologna vprašanja. Je tam gordo? Ne. Mislim, da sem prav. Čeprav ne čist isto prav, ampak mislim, da smo prav. In to je tudi nekaj vredno. Lahko bi... Toto zgrad mod lahko reči na toliko načinov. Toliko načinov. Da te glava peče. Tam spoda lahko reči neki... po onem not... celi sistem je tu not nared. Kako gre tu gor? Ok, gremo bolj na ek. Prosim, naj gre tu gor. Ker če ne, se nam spomni, kako sem jaz tu not prišel, brez da bi me videli. Ampak je bilo ful genialni način neki. Gre ga. Super. Gremo tam not. A ja samo kiva prijem tam vun? Ja, že enki prijem tam vun. Okej. Ta-na-na-na. Quick save. Ta-na-na-na. Ta-na-na. Oh. Yes. What? Kje sem na poisle sem njegov? Mislim, da boljše če jaz tu legem zelo krmimo. Nimate šans. In ja, to je dom od gospoda Sokolova. On je jači znanstvenik. Odkril neke par stvari. Tiste eliksirje od njega. Da preden ga jaz ugrabim, bom tak in tak mogel epizodo ustaviti. Čas je čas. In ja. Vseka, sem vam želel. Naj se vam resniči, oziroma tudi če se vam ena tretjina tistih želj resniči, vam bo kar lepo šlo mene. Ampak bolj še čez vse. Ja, dragi gledalec, dragi gledalka, draga gledalka, hvala. Hvala ti. Pa se vidimo naslednjič. Adio.